Pred nami je še zadnje dejanje pred reprezentančnim premorom. Trener poudarja, da je liga zelo zahtevna. Gostovanje v Kranju pa tradicionalno prinašajo negotove tekme proti motiviranem tekmecu. Ja, mi bi si želeli, da bi se tekma odvila kot se je zadnje v Kranju. Je pa res, da v preteklosti si Triglav zna zelo dobro postaviti na njihovem igrišču in znajo narediti težko tekmo. Mi bomo poskušali to neutralizirati in tekmo odpeljati v vode, ki si jih mi želimo. Aleks Pihler je svoj čas igral za NK Triglav, tako da je eden redkih, ki se v Kranj vrača v znano okolje. Ja, to je bilo tisto moje obdobje po poškodbi v Domžalah. Eno sezono sem preživel pri njih, dali so mi priložnost in zato sem še vedno hvaležen in imam nek, bi rekel, drugačen pogled na NK Triglav in spoštujem pač klub kot neko institucijo. Zdaj so moje barve vijolične in bom naredil vse, da zmaga gre v Maribor. Ob odsotnosti poškodovanih bo vijolična šestica ponovno v novi vlogi, na desni strani, ki mu v zadnjih tekmah vedno bolj ustreza, kar je ne nazadnje dokazal z asistenco proti Celju. Je pa res, da iz tekme v tekmo sem bolj domač na tej poziciji. Ne vem, se pravim, sprijaznil sem se trenutno, da sem jaz ta, ki mora opraviti to delo in to je to. Ni glih moja pozicija, ampak iz tekme v tekmo se bolje znajdem. Triglav je z novim trenerjem v tej sezoni nekajkrat že presenetil, previdnost je na mestu. Cilj pa jasen, zmago ohraniti vodstvo na lestvici in v nadaljevanje prvenstva kreniti s prednostjo. Pričakujem, da bodo zelo zaprti pred svojim golom, poskušali sproti napadov, tako da treba bo najti ustrezne rešitve in prebiti ta blok, ki ga bojo postavili. Na to pauzo iti za zmago in potem se v miru pripraviti na nadaljevanje. Triglav Maribor v nedeljo ob 16:00 popoldne. Na planetu.